Vse, kaj je Jezus rekel, vse je mogoče tistemu, ki veruje. Amen? A ste kakšno umito v tem stavku, da pazite na Božjo stran? Daj na umito, vse je mogoče. Amen? Vse, kar je bilo. Vse, kar koli ti verjameš, je mogoče. Vse, kar je bilo. Amen? Tako da bi rad nadaljeval, danes gremo v tretji del, kako oblikovati svoj svet. Zadnjič smo prišli do 5. slajda, ki bomo šli danes naprej. Začeli smo, samo na hitro bom šel čez prvih 5. Po veri spoznamo, da so bili svetovi v množini, svetovi urejeni z Božjo besedo. Tako da je to, kar se vidi na stari svet, kar se ne vidi. Se pravi, svetovi okoli naju, to so svetovi, ki se nama dogajajo. Najne okoliščine, najne dogajanje, to, kar naju zadeva vsak dan, to so najni svetovi. So bili kako oblikovani? Z Božjo besedo. In tukaj je beseda Rema, ki beseda je logos, zapisana Božja beseda je logos in je postala meso v Jezusu. Je prebivala med nami, živa Božja beseda, kot oseba je živela med nami v obliki Jezusa. In že v stari zavezi po prerokih je prišla beseda logos. Logos ti da okvir, to je tako kot okostnjak, kaj vse ti je mogoče. Tukaj not vidiš, kaj Bog razmišlja, kaj vse je planiral zate. Jaz sem včeraj, sem šel študirati malo prosperiteto. Recimo, če rabiš ozdravljenje, študiri ozdravljenje. Pa je pa spremljati, ki si damo, da si citate ozdravljenja, študiri non stop, dokaj se nam manifestiral, dokaj logos ne postane meso v te. Ampak kako se bo ozdravljenje manifestiral? Ker logos razmišljaš in ti postane živa beseda. In temu se reče rema, ker ti logos uživi. In postane prav za tebe beseda. Kaj da si ti edini zemljan, tebi govori. In tako včasih tudi med pridigo, bolj, ko je konc bogoslužil, gre prav, oklik za mene se govori. In bolj včasih vpraša človek, kaj sem to govoril. Pa spolj nisem tega govoril, oziroma nisem spolj vedel, oziroma nisem spolj razmišljal o tem. Zakaj? Ker je sveti duh človeku nekaj uživel iz logosa, ki sem ga mogoče. Jaz govoril ga, pa spolj nisem govoril. Ki je Bog nekaj človeku govori. Vera pride po poslušanju Božje besede. To je en od razlogov, zakaj je dobro priti v cerkev. Prvič zato, da si nogno zagovarja, drugič pa, ker tukaj se dogaja. Zdaj, ker smo mi tukaj prisotni, poslušamo pričevanje, zraven je Sveti Duh in On te pričuje, ker nekdo drug pričuje. Razumeš? Če se v gostilni poslušaš neumne vice, ti bo težko, ker je Bog pričeval. Ampak, ker si pa med Božjim ljudstvom se pa ful dogaja. Zdaj se v duhu ogromno dogaja. Ogromno. In v bistvu, kjerkoli vprašanje imaš človek, dobiš danes odgovor, pregreš domov. Včasih sploh ne veš, da si dobil odgovor, ampak še par dni kasneje veš. Zato, ker si duh. Ti si duh in kdor slavi Boga, ki slavi kako? V duhu in resnici. In ti v duhu Bog s tabo komunicira. Kad ti moraš, tvoj duh mora. In Bog komu govori, je v tvojega duha. Lahko ti istočasno govoriš, pa istočasno Bog tem govori. In potem, če se daš vodati svetmu duhu, boš še videl, kaj vse ti je Bog govori. In lažimo posliš. In zdaj, kako oblikujemo svoj svet, je tako, da logos postane živ v naših ustih in ga začnemo govoriti. In tako oblikujemo svet tako sebe. Zato je Bog rekel pred vas danem, življenje je smrt, blagoslov ali prekletstvo. Sami si izberte. A ni to dobro, da si sami lahko izbiramo? Eto, večina kristijanov misla, da si Bog to izbira. In pa reče, Bog mi daj trpljenje, da mi nauči, kadar je Bog dober, da ste videli, da je dober, včasih pa misla, da je pač slab, ampak je še vedno dober. Ampak ni res, mi si sami izbiramo, a bomo živeli v katastrofi ali v blagoslov. Sami si izbiramo. Kako? Da oblikujemo svoj svet z Božjo besedo. Lahko ga pa preklinjamo v svoj svet. Danes bomo to malo preklinjali. Gremo naprej. Tako da smo videli, da te svetovi so urejeni z Božjo besedo. Dobro si dal. Ko je Bog ustvaril rabo dve stvari, prisotnost svetega duha pa besedo. Se pravi, zato rema je živa, ker je v Božji prisotnosti. Stane živa.
In pa smo jo, da to, kar mi govorimo, so zvočne valove v naših besedah, vsaka ustvarjena stvar ima vse melodijo oziroma zvočno kod. Še v kamnu so ugotovili melodijo, v črnih luknjah v vesolju so ugotovili melodijo. Kako je Bog vse ustvaril? Glas je dal svoje besede, ki je zgodil. Gremo pa, zato se vse odziva na zvok. Tudi, recimo, japonski znanstveniki so delali preizkuse na kristalih, enim so špilali Bacha, enim heavy metal. Vidite, kakšna je razlika. Tam, kaj je bila heavy metal, totalno konfuzna muzika, tudi kristal je bil vas konfuzen. Pri Bachu pa ful da best kristal. Enemu kristalu so se ful zahvaljevali, enemu so govorili, da ga bojo ubili. Unka so mu govorili, da... To so zmrzneni vodni kristali, ki niso ob sebe. To je materija, ki je Bog ustvaril in se odziva na zvok. Enemu so govorili, koliko je pametno, enemu pa kakšen neumnež je. In tako je neumnež. Unke sem govoril, kako je pametno. Pa je samo kristal. Kaj šele, kad človeku to govoriš? Amen? Kaj šele, če se govoriš, da si neumen? Razumem, ne slabo govoriti drugih in ne slabo govoriti vseh. Amen. In ne slabo govoriti Bogu. Amen? Amen. Ker tako boš uničil to, kar Bog hoče. Namaz, da bi gradil, boš rušil. Zakaj ne bi gradil? Amen? Amen. Mi lažem, koliko kdo misliš, da je neumen? Govorimo, da je ful pametno. Zakaj? Ker ga je Bog tako ustvaril. Amen? Ti lahko govori iz to, ko je Bog prvi rekel. Amen? Bog je rekel, da si več kot zmagovalec. Zato lahko ti reče, da si več kot zmagovalec. Amen? Amen? Bog je rekel, da imaš Kristus um. Zato lahko reče, da si mnogo. Amen? Ti se ne lažeš, ko govoriš Božjo besedo, samo zato, ko je ful večjo od dejstva, v katerih se zdaj nahajaš. Ker je še vedno resnična. Tvoje dejstva se morajo spremeniti in dvigati na višji nivo. In na višji tako da jim boš govoril, koliko slabo v trenutno situacijo, pa da jim boš dvignil tja, kamor govoriš. Amen? In gremo prej. In potem smo videli, da most med duhovnim in naravnim so besede, na katerih je Sveti Duh. Se pravi, jaz moram nekaj v svoj življenje spraviti iz duhovnega sveta v naravni svet. Jaz sem že obogatel v duhu, kako to spraviti v naravni svet. Jaz sem že ozdravel v duhu, kako to spraviti v naravni svet. Jaz sem že osvobojen greha, zvezanosti, stresa, problemov, kako to spraviti v naravni svet. Okay? Besede, na katerih je svet. Okay. In potem smo pogledali, kako deluje duhovni zakon. Okay. Uspeh ni na ključe, ali pa čudež. Večino kristijanov čaka na čudež, kadar so problemi. In potem volijo Bog na rete, Bog na rete, Bog na rete. Uspeh ni čudež. Niti ni na ključe. Niti Bog ni za enega določil, da bo uspešen, za enega, da bo neuspešen. On rekel, vse ti je možno. To je vsem nam rekel. Vse ti je na razpolago. Vse ti je možno. Ti sam se zdaj odločiš, koliko boš operiral v duhovnih zakonih, ki jih je on postavil, to boš prosperiral. Kaj je zakon? Samo en zakon imamo v cerkvi. V duhovnem svetu. Samo en zakon. In to je Božja beseda. To je logos Boga. To je zakon. Nič ruska. Nobenih umetov. Tlej not piše, da ti vse uspe, česa pol se boš dotaknil. Tukaj not piše, da je Božje življenje zdaj v tebi. Tukaj not piše, da je staro minilo, da si nastal nova stvar. Tukaj not piše, da vse lahko premagaš. Tukaj not piše, da imaš vsak odgovor zdaj. Tukaj not piše, da si vse obljube že podedoval. Tukaj not piše, da si Božji sin in Božja hči. Tukaj not piše, da Bog ni niti ene nesreče na črtvo zate, ampak samo da te prosperira in napreduje. Jaz sem si včeraj spisal 100 citatov prosperitete, od prve Mojsove do razvedete. Sem si pač skupil ljudi, ki jih imam vse posod. In 100 citatov, ki jih lahko govorim vsak dan. In potem iz tega sem 27 dal ven in sem jih dal spred, ki si si lahko dalno, da te citati prosperitete. Če rabaš finančni podob. Ne, govor, kdo si. Amen. Zakaj si kristijani bojijo to govoriti? Zato, ker hudič noče, da si uspešen. Ko on ve, če boš ti zvezan, paraliziran, nezadovoljen, boš težko boš luč, težko boš svetil. Zato Bog hoče, da si uspešen. Prvič, ker te ljubi, drugič, ker hoče se hvaliti s tabo. Bog se hoče hvaliti s tabo. Ker priješ ti po hudniku, se on hoče s tabo hvaliti. Amen? On hoče, da vsi vidijo, koliko si ti blagoslovljen. Ker te ima ful rad. Amen?
smo videli, edini način, da nam ne uspe, je da zgubimo to, kar nam je Bog dal, tako da smo ignoranti do tega, kako stvari funkcionirajo. Moje ljudstvo propada zaradi neznanja. Vzeč 5-6. In zdaj, danes gremo na naslednji slajd. Okay. Se pravi, še vedno govorimo o tem, kako poznati duhovne zakone. In tukaj sem na eno besedo, bod duhozavesten. Kako si duhozavesten? Duhozavesten pomeni, da ne živiš ven iz svojega uma, ampak iz svojega duha. Ne živiš ven iz svojega umejenega razmišljanja, ampak iz tega, kar je v tvojem srcu. Amen? A je tako, da piše, kdor bo v srcu veroval in ga z usti priznal, bo odrečen. A znaš, ti v srcu lahko veruješ stvari, ki tvoj um ne razume. A je tako, da te, jaz, ki sem Jezusa sprejel, jaz nisem razumel, da se je Jezus rodil po devici Mariji in da je bil nadnaravno spočet. Meni sploh ni treba tega razumeti, da lahko to v srcem verujem. Amen? Amen. Ti v srcu veruješ stvari, ki se še ne je videl na ravno svetu. In tvoj um dela sate, ampak v srcu veruješ. Amen? To pomeni, bo duho zavestan. Zato nisem napisal samo zavestan, lahko bi rekel Bogo zavestan. Okay? Ampak kako si fokusiran svojega duha? Prvič, govori v jezikih. Ful vam priporočam, da si preberte knjižico Dobrodošli, če se niste krščeni v svetu, preberte motivno molitvo in začnite govoriti novih jezikov. To ti pripada. Ne reči, ne morem, lahko. Ti lahko govoriš, zakaj? Ker to je jezik tvojega duha. Če si na novo rejen, lahko moliš v novih jezikov. Lahko priješ naprej, molimo zate, da prejmaš svetega duha, lahko moliš to sam doma. Kukrko. Ampak čim si enkrat poveri to molo, poveri sprejmaš. Ne čakaj, da bo angeli dol prišli. Poveri, spremiš in začni govoriti. Zakaj? Ker tako aktiviraš svoga duha, ki moraš v jeziki. Ker ti ga začneš šikar rebrendor, balkondor, vrcendor, vrcendor. Lahko da bo tvoj um delo sate, pa deli to 5-6 minut, se bo um utišal in tvoj duh bo prevzel kontrolo in več stvari ti bo jasno. Ne, ker bo zmeda boš na strani, bolj jasno bo človek, ki sledi v Bogu. Drugič, meditiri Božjo besedo. Božja beseda je vse, to je alfa in omega, ki jo ti žvečaš, ki jo ješ, ki ti postane hrana to. Je to več, kot samo ena teologija, več, kot samo nek tekst na papirju, ampak ti hrana postane in takrat se kaj zgodi? Božja beseda bo začela meso postajati v tebi. To, kar si prej samo govoril. Recimo, ti greš brati citate o zdravljenju, zdravljen te pa ful vse bodi. In prvi 2-3 minute boš poln vere, boš rekel, haleluja, še malo pa bo šlo to stran, ampak pol po 2 urah, kad ti še eno boli, ali pa naslednji dan, recimo, kad se noči spremenili, začneš razmišljati, kaj vse je narobe s tabo, ali pa kaj vse je narobe z Božjo besedo, in koliko v bistvu ti nikoli ne boš ozdravil. In to ti telo skos laže, ampak ker ti Božjo besedo, če se ne utrudiš, ampak še naprej govoriš besedo in jo izpoveduš, in v bistvu povečaš intenziteto, s katero govoriš, kako tako, da meditiraš besedo, meditira pomeni, da jo premišljuješ, prežvekuješ v svojem. Govoriš jo izpod svojih ust. Brbota ven iz tebe, to pomeni meditacija. Da brbotaš besedo ven. In nekrat beseda ti to postane realna, zakaj pa si čas za njo, za ti bolj fokusiral si se na njo. Bolj ti postane realna, ker ta tvoj problem, ki si ga imel. In dosti krat sploh ne boš opazil, da se ozdravljajo. Ker si toliko fokusiran na besedo. Isto je s čemer koli. Isto je s prosperitetom. Če rabiš finančni prodor, ber citate prosperitetom. Ko boš začel govoriti to, se ti bo zdelo, kaj da se lažiš. Zakaj, ker bo ful preveč ti bo. Ful ti bo preveč. Ampak, če boš ustavil, bo to postavil v tebi in bo postavil, beseda bo postavila v tebi meso. Vemo si pogledati Rimljanom 8.8, kateri so po mesu, Bogu ne morejo biti prijetni. A vi niste v mesu. Hvala Bogu. Amen? Reči, jaz nisem v mesu. Če Božji duh prebiva v vas, ne piše, nisi v mesu, če živiš popolno življenje. Ne. Ti nisi v mesu, zakaj? Ker si sprejel Božjega duha.
si sprejel Jezusa, je On tvoj rešitelj, si na novo urejen, kdo zdaj živi v tebi? Je Božji duh. Amen. Jezus je vate prišel po Božjem duhu, po svetem duhu. Sveti duh živi v tebi, zato ti več nisi v mesu. Amen. Reči, jaz nisem več v mesu. Jaz nisem več v mesu. Če pa to duha Kristusovega nima, ta ni njegov. Se pravi, razlika je samo to, a imaš Kristusa ali ga nima. Če ga imaš, ti več nisi v mesu. Meni je vsem, kako živiš. Ni mi vse, ampak to ne določa, ali si v mesu ali v duhu. Problem je, da nisi v mesu, ampak če živiš v mesu, narobe samo živiš. Ne pomeni, da to si ti. Razumete? Ti se lahko oru, pa hodiš okoljka kura. Ampak to ne pomeni, da si kura. To samo pomeni, da si oru, ker ne veš, da bi mogel leteti okolj. In si se preveč dolg s kuram družil in kure poslušal. In so te kure prepričali, da si kura. Okay. Reč za osebi, jaz nisem kura. Nisem kura. Ne? Jaz ne bom ajmo, jaz bom letel po luftu kaj. Amen. Galačanom 5.25, če živimo po duhu tudi ravnajmo. Amen. Po duhu ravnajmo, zato ti lahko voliš v jezik, ker si duhovno človek. Amen. Ne poslušati svojega uma, da ti laže, to ni za. To je za vsadce, to je za. To je duhovni jezik. Lahko ravnaš po Božji besedi, lahko govoriš Božji besedi. Ti si duhovno človek. Okay. Rimljanom 8.1, ful zanimiv citat. Zato ni zdaj nobene obsodbe za tiste, ki so v Jezusu Kristusu. Kaj ti postava oziroma zakon duha življenja v Jezusu Kristusu, te je osvobodil zakona greha in smrti. Kaj to pomeni? To pomeni, da ti več nisi pod postavo. Ti več nisi pod zakonom greha in smrti. Ti si osvobojen tega. Ti si, koliko vodotesna ura, voda v njo ne more. Okay? Tako je Bog tebe tega osvobodil in zdaj si v drugem kraljestvu, kjer greh ne more na tabo gospodar. Koliko si vodo tesen, si daj greho tesen. Neuspeh tesen. Ne more priti, tep ne more, da ti ne bi uspel, haleluja. Razve, če se sam tako odločiš. Če sam odpreš uro, postiš, da gre vodeno. Če sam začneš govoriti, ne, jaz sem samo naravno človek, meni nikoli ne rata, meni ne bo uspel, moja mama je batačna, jaz sem tak, cela moja družina je tako. Kaj s tem delaš? S tem si mesen človek. Nisi mesen človek, ampak govoriš tako kot mesen človek. In dovoliš hudiču, da pride tvoje življenje. Če ti rečeš, jaz sem samo ena varen grešnik. Jaz sem samo, to je mesenom. Mesenom mišljenje ne pomeni samo, da si nekaj ukradil, ali pa si nekaj poželel, ali kako. Mesenom mišljenje pomeni naravno mišljenje. Ker je lahko čist prav v naravnem svetu. Ampak ni prav v duhovnem svetu. Zato je Jezus rekel Petru, pober se od mene Satan, ker razmišljaš po človeško. Ki je rekel, ne pustim, da se mi Bog je zbudil. Rekel, ne, stavim mene Satan. Zakaj? Ker razmišljaš? Ni rekel po demonsko, ampak po človeško. Po človeško razmišljaš prav, nimam dost narje, zato ne moram to potrebiti. Bolan sem zato, ker sem preveč sladoleda pojedel. Presaj virus, zato bom dobil virus. To procento ljudi ima to, še jaz odobim to. Razumem, što se vse, to je vse meseno razmišljanje, ki proizvaja mesene rezultate, kar je bilo. Ampak ti si duhovno človek, duhovno govoriš, duhovno razmišljaš in boš imel Božje rezultate, kar je bilo. Amen. Lahko oblikuješ svoj svet. Noben druga ne bo za to bilo. Poznam, da bo Bog dol hodil pa čudeže za te bilo. Zato. Ti govor čudeže v obstoj in Bog bo svojo besedo potrebil. Razumeš, to je njegova funkcija. Bog rab material od tebe, da mu ga daš. In to je beseda, na kateri je Sveti Duh, kar je bilo, ne? Proizvaja vse, cel svet se okoli te vrti. Svet je nastal, Bog je mogel nekaj reči. Ni dosti, da sam razmišljaš, moš reči, kar je bilo. Kaj je Mojzes prišel med ljudi, je rekel, Bog, nekaj nared, če ne mi nobe ne govoril. Mogu je proizvesti nekaj. Mogu je proizvesti čudež, kar je bilo. Se pravi, reč, v meni deluje zakon življenja.
Jaz sem nesmrten. Jaz sem nesmrten. Česar kol se lotem je uspelo. Česar kol se lotem je uspelo. Jaz živim iznad časa in prostora. Jaz sem neomejen. Karkoli verujem, se mi lahko zgodi. Karkoli se mi lahko zgodi. Amen. Amen. Tako razmišljam vse. Amen. Amen. Nikoli več ne reče, jaz sem samo človek. Nikoli. Ker nisem. Pa pol je laž, ker je Jezus rekel, da si več kot zmagovalec, da si nova stvar v Kristusu. On je rekel, staro, to je meseno, človeško, je minilo. Vse je nastalo novo, drugo knjižno, 5.17. Amen. Si nova stvaritev si, kar je bilo. Amen. Ustvarjen po Božji podobi. Božje življenje je zdaj v tebi. Amen. Na novo rojen si po nepropadljivem semenu Božje besede. Ti ne možeš propasti. Danes, če bi kdo prišel sam pa nas postrelil, nas pa ubiti ne more. Jaz sploh smrti ne bom okusil, ampak bom samo prestopil v višjo obliko življenja, kjer bom sprejel novo telo v Jezusu. Amen. In bom celo večer. Tako da smrt sploh po mene prišla ne bo. Halleluja. Amen. Tako da se nimaš kaj bar. Amen. Amen. Ne bi zdaj neumen pa se ubiti, ker to ni Božja volja. Božja volja je, da ful dolg živiš. Da si luč na zemlji. Zato, ker v nebesih ne boš imel te priložnosti, da bi koga pripeljal v Božje kraljestvo. Razumem, zdaj imamo ful priložnost. Amen? Amen. A ni bilo prejšnji teden fajn, Bože, ja. Pa Justina? Ko ste dve nove osebi prišle, da si je Bog dotaknil. To je največ. Da koga pripeljaš Jezus? Wow. To je največji žur na zemlji. Jaz tam poznam večjega žura. Mm-hmm. To je več, ko avto piše, na vse šta žura. Ko kdo prije tudi. Tako da si vedno lahko zmo pravc. Ok, gremo naprej. Meseno mišljenje je smrt. Še zmerimo smo v tem, moramo poznati duhovne zakone. Rimljanom 8.8, kateri so pa v mesu, Bogu ne morejo biti prijetni. Aleluja. Kako veš, daj si v mesu, daj si v duhu, kaj te veseli, kaj te žalosti. To se vprašam. Če te veselijo mesene stvari, si bolj v mesu, nisi dosti duho zavestan. Če te ful veseli Božja beseda, Bog, njegova prisotnost, njegovo delovanje, pa si ful duho zavestan. Kako prijeti iz enega v drugo, je začini se spolnevati, povabi svetlo duha, pri njegovo besedo, naj ti postane Božje kraljestvo zaklad. Amen. En ameriški predsednik je rekel, Jack of all trades, master of one. Se pravi, vse zna delati, ampak master pač izpopolnjen je pa v eni stvari. In to je govoril za Biblijo. Je rekel, kako delaš, bo dobro, ampak v Bibliji bo pa strokovnjak. Amen. Metanoja. Metanoja je zredno pomembna stvar. Rimljanom 12.2. Če hočeš duhovno razmišljati, mora tvoj um biti transformiran. Moraš ga transformirati. Piše, ne prilagajajte se temu svetu, ampak se tako preobražujte, transformirajte, da bo tebe kaj je dobra, všečna in popolna Božja volja. Haleluja. Amen. Ni dost, da samo veš dobro oziroma generalno Božjo voljo. Ni dosti, da sam veš, kaj je Bog všeč, ti moš poznat popolno Božjo voljo, če hočeš uspeti. In to boš spoznal samo tako, da svoj um transformiraš na osnovu. Kako? Z Božjo besedo, pravi Bog. Ta beseda ne gre iz tvojih ust, ne gre izpred tvojih oči. Se pravi, gledaš jo in govoriš jo in tvoj um se transformira, pravi Bog. Amen? Ti imaš um Kristusa v svojem duhu. In kad ti govoriš besedo, um Kristusa prihaja v tvoj um, haleluja. Nekrat postaneš eno z njim, haleluja. Si v duhu in govoriš to in si neomajen, haleluja. Amen? Ni važno, kdo je na drugi strani. Ni važno, kdo je tvoj spračen. Je premajhen za te, haleluja. Amen? Kaj večji tak je zdaj v tebi, kot tak je v svetu. Amen? Noben problem ti ne more doživljati, haleluja. Ok, temu se reče metanoja. Prenašamo z besedo, govoriš in živiš to, kar si v duhu, ne prilagajaš se temu svetu, ampak se transformiraš, kar je bilo. Ok, gremo naprej.
Okay, gremo se da hit pogledati, kako dobimo neko halegorijo. Imamo 15 minut časa, to je bilo, oziroma 12. Oh, haleluja. Hvala ti, Jezus. A veš, da obstaja lokacija za vse tvoje stvari? Za vse, zate že vse je priskrbljeno. Vse. Vse. Haleluja. Nobene stvari Bog več ne treba. On je že vse priskrbljeno, vse je že plačo, haleluja. Vse je že priskrbljeno. In zdaj, najbolj simpel način za dobiti, zakaj najbolj šnemo, ker zremo oblikuješ svoj svet. Zremo, rema je ta del logosa, Božje besede, ki je tem živ postal. Prej si lahko slišal, da je Jezus živ, lahko si slišal, da je ne vem kaj, vse si prav slišal in si nekako to verjel, ampak ki ti to živo postane, si na novo ve. Veš, haleluja, jem se moj šitor. In nekaj je vse drugače. Vse zgleda isto, ampak nič ni več isto, vse je drugače. In bolj odpreš Božjo besedo, ki postane živa. In nekaj bereš, kar si prej bral, kar si razumel, kaj bereš, ampak zdaj bereš to na kvadrat. Nekaj ti je totalna moč, nekaj ti to govori, nekaj te spremina, nekaj ti živa hrana to postaja. Ok, to je tvoja ima. Je teko živi, veš, wow, to je pa samo za me. In včasih mi kdo pravi, gremo, danes je pa glih meni pridil. In v bistvu nisem. Ker spolj nisem v nobenem od vas spolj razmišljal. Če sem iskri, veš. Sam razmišljal, jedu sem. Tvoj danes vodem, kar je bilo. Ampak si ti od Boga direkt sprejel ima. Amen? Ker smo mi na srečenju, se ful stvari v duhu dogaja, ful. Zdaj, to so ogromne stvari dogaja. Že, ko se na vratih pozdravljamo, pol, ko začnemo slaviti, pol, ko se pričovanje, to se, skoli se v duhu, skoli se kuha te noštari. Skoli. In Bog ti servira stvari, ker On je duh in ti si duh. Bog je duh in kateri ga častijo, ga mora slaviti kako? V duhu in resnici. In zato lahko ti govori z Bogom, lahko paš, ampak istočasno On s tvojim duhom komunicira. In daje stvari no, depozite ti daje od tega. In potem nekaj ven skol četvrtek, nekaj v sredo, nekaj v četvrtek. Nekaj isti dan, nekaj čez dve leta. Ampak Bog komunicira direkt s svojim duhom, ful se ti dogaja. In če si duho zavestan, boš ful tega lahko sprostil s svoj življenje. Včasih nabaš čist malo natunirati kot stvar. In to je rema, malo te stunira. Recimo, so reme, ki niso neki, ki si ti meditiril. Večinoma so, večinoma rema pride, ki ful prežvekuješ besedo. In recimo, ki sem dal teh 27 pač izpovedi prosperitete, ki ti prvič rečeš, sploh se ne počutiš, da si to. Lahko misliš, da to veš, kar te piše. Ampak, ko to začneš govoriti vsak dan in potem si gledaš in potem to preneseš na svoje delovno mesto, v svojem umu in potem v svoje okoliščine in potem naenkrat noč in dan razmišljaš Božjo besedo, haleluja, začne nenormalno delovati v tvojem življenju. Postane ful živa v tebi, to je rema. Ti ful živ rata. In recimo, jaz najhujših bolezni v svojem življenju, jaz pa nisem vedel, kdaj sem bil zdravljen. Mislim, vzvan sem pred 20 čekam, tako nisem vedel, daj se je iz duha v moj telo manifestiral. Ker sem bil toliko fokusiran, ne na to, kar se mi dogaja, ampak na to, kar je Bog rekel, haleluja. Amen? In potem beseda postane v tebi toliko živa, da se vse poravna z Bogom. In ti postane rema. In zdaj, največ, kar si sprejel, največ, kar sprejmaš, ko to delaš, ko iščeš remo za svoj življenje, se ti nekaj še dosti večjega zgodi, kot samo to, za kar je Bog postal remo. In to, kar se ti zgodil, je to, da si naenkrat postal ful močen in duh. Postal si človek, ki ga nič ne more premagati. Postal si človek, ki ima eno besedo od Boga, pa cel svet spremeni. Postal si človek iz Hebrejcem 11.3, ki razume, da po veri razumeš,
da so ajoni, da so svetovi okol tebe nastali z remo, haligod. To pomeni, da lahko vse zdaj ustvariš naprej. Tako, kot si ustvaril eno stvar, lahko zdaj naprej ustvariš. To pomeni, da ni več stvari, ki bi te lahko zdržala, omejila, naredila poražnice. Nekrat si neustavljiv zmagovalca. Amen. Nisi sploh odvisen, sploh ne rabaš, da bi to mogel zate. Je fajn, amen, ne bi narobe razumel. Fajn, da imaš koga, ki skupaj stavlja, moga, bez. Nisi več odvisen od tega, kaj je bilo. Si postal ful zmagovalca, kaj je bilo. Amen. To vse v tem procesu dobiš. Prvo Koričan 14:14, če namreč molim z darom jezika, molim moj duh, to da moj um je brez sadu. To pomeni, ka dvigneš jezike iz svojega duha, šikerebe, alo malo jezike molo, šikerebe, rengerebe, kindere, sindere, liborondo, reber, kindere, sindere, reber, kidor, mordene, reber, kindere. Kaj se zgodi, ka molš v jezikih? Znate, prejšnji tem sem govoril karakteristike, koristi molitve v jezikih in sem povedal, da sem videl celo znanstvene raziskave, kako en del možganov dela, ka molš v jezikih, ka drugačne dele. En pastor je šel na mizo ABC, ki je ful velik kanal, sem gledal njihovo oddajo v Ameriki, so snemali jezike v eni cerkvi in potem pastor se je javil, ok, dajte mi na raziskave. In so videl, ki je najprej molil v angleščini na poljski v bolnici in možgani normalno delal, ki je prešatil na jezike, puf, možgani grejo na glavce. Depest. Ko vse skrbi, grejo na pauze. Vse omejitve grejo na pauze. To je morac je bilo. Molitve v jezikih je izredna korisna stvar. In kdor moli v jeziku, moli popolno molitev od Boga. Jaz sem zdaj začel na teh webinarjih redno molit s temi ljudmi, ki sem v Južni Afriki z njimi, s temi pastori. Imamo recimo eno uro skupolno, ena gospa vod molitev, ena pastorka. In najprej daj en citat, pa zakaj molimo. In pol ne pusti, da kar začnejo molit, ampak reče, da imamo molit 10 minut v jeziku. In potem najprej molimo v jeziku 10 minut, potem pa eno od nas pokliče, da je zaključ molitev. In potem 2 minute molimo v angliščini. Potem gremo na drugo stvar. Prakticiri to, ker v jezikih ti dvignaš ful Božjo voljo, ki moliš na eno situacijo. Predstavljaj se v molu jezikih in šele pol molu v svoj jezik. Boš šel včasih, boš rekel, wow, ej, kva je s to molu? Sam ga sebe boš presenetil. Ker boš molil stvari ven iz duha, ker se sploh nisi predstavljal. In boš začel prevajati v bistvu jezike, ki si jih že prej odmolil. Amen? To so ful dobre praksice. To tep ni nedosegljivo. Reči, jaz lahko molim v jezikih. Ker to je jezik mojega duha. Amen? To je normalno, da moraš v jeziki, če si duhovno človek. To je normalno. Tako v slovenščini govoriš iz svojega uma, tako tvoj duh govoriš še karabarende, reversende. Imaš ful razno vrstnih jezikov. Imaš jezike, ki so bojevalni, jezike, ki so slavilni, jezike, ki so zastopniški, imaš ful vrstnih jezikov, kar je duh. Če nisi krščan svetem duhu, pita prej, položimo roke na to, v veri spremljaš svetega duha in v veri govoriš novih jezikov. Če ne si pa preber kakšno knjico, bo zadošel, tukaj, in isto lahko veri to spremljaš. Ni treba, da nekaj čutaš, ni treba, da angelih te pridejo. Dosti sam, da verjamoš, kar je duh. Ok. Duh je tisti, ki oživlja, meso nič ne koristi. Besede, ki se vam je govoril, so duh in življenje. Besede je tukaj spet rema. Rema je duh in življenje. Ni nekaj iz tvojega uma, niso tvoje želje, niso tvoje občutka. Se pravi, rema, ko Božja beseda pride iz tvojega duha v tvoj um, haljo, to je življenje. To ti bo dal svežino. Nekaj ti bo ven skočili iz Biblije, haljo. Če bi rad remo, meditiri Božjo besedo. Razmišljaj, da ti bo ful rema pošla. V tvojem duhu ti imaš že anteno za spremanje reme, skozi. Je vse rekel, moja oce slišal moj glas, skozi. Samo možeš biti duho zavestan, ali ne boš večer slišal. Jaz včasih dobim ime pa prijimak osebe, ko jo moram poklicati. Ali pa ulico, na katero moram imeti. To vse dobiš v remi. Dobil sem rojstni dan od človeka, s katerim sem se pogovarjal, da sem mu dokazal, da ni evolucija. Rekel, Bog, kako mi mogo dokažen, ni to šel zopet, sem mi dal točno rojstni datum, da sem šel po njegu. Zdaj rekel, če ti povem rojstni datum, da sem se rodil, boš pa vero, da ti Bog ustavlja. Rekel, Bog. Sem mu dal, to je vse po verici. Noben angel mi ni prišel. To je majhna antena reme, kaj bi ljubil. Ampak jaz se odločil, mraš nor, kolikor da nam uporabil Božjih darov, kaj bi ljubil. Kako
ko boš dobil več, če omrtnem in se zvezde. Amen? Prakticiri malo, halilu. Majhne korake deli boš šampion. Ne rabiš imeti noža na vratu, tako kot jaz. Da veš, kakšna moč je jezikov. Da človek nož na vrat, pa začneš gledati oči po jezikih moč, pa se mu roka trese, pa nož dol pade, pa človek pade na kolena. To je debet, vse je debet, sam začne z majhnimi stvarmi, kar je bilo. Nista moč, je tek na razpolago. V vsaki situaciji, kar je bilo. Amen? Ne bi to imel. Amen? Ker Bog te ni umil, kar je bilo. Bog, hvala ti, Jezus. Janec 8.47, kdor je iz Boga, posluša Božje besede in to se ureme. A si iz Boga? A si iz Boga? Pa reči, jaz poslušam Božje besede. Reči, jaz sem urejen iz Boga? Jaz poslušam Remo. Hvala ti. Hvala ti, Jezus. Jeremija 23.19, ali ni moja beseda, kakor ogen, govori Gospod, mrni kakor kladivo, ki razbije skalo. Hvala ti. In pol vidimo, da je tudi kot meč, v Efežanih 6, meč duha, ki je Bog, vzete meč duha, ki je Božje besede, tukaj je spet beseda Rema. Hvala ti. Se pravi, Božje besede je kladivo, ki razbije nekaj, je kot meč, ki nekaj odreže, je kot ogen, ki nekaj zažge. To vse je Božje besede. Zato, ko meditiraš Božje besede, včasih bo kot kladivo pošlo iz tega. In boš volil jezike, kot bobni. Včasih kot ogen bruha iz tega.